Lepo pozdravljeni na okrogli mizi z naslovom Umetnost besede o umetnosti, produkcija umetnosti in umetniškega. Na tej okrogli mizi bomo skušali zelo na hitro, ker nas tudi čas žal preganja, predstaviti neko pestro biro produkcije knjižnih del, ki se tako ali drugače tičejo umetniškega diskurza in umetnosti, in sicer v nekem najširšem pomenu besede, se pravi, imamo dela, ki se ukvarjajo z modernizmom, sodobno umetnostjo, kot tudi z vlogo umetnosti v 17. stoletju in tako dalje. Torej, predstavili bomo dela, ki so v zadnjem času izšla v okviru kooperative THD, in sicer delo Toma Staniča Podoba in njena zunanjost, delo Tomislava Vignjeviča Besede o podobah, delo Mojce Puncer Med prostori umetnosti in pa delo Andreja Pezlja Umetnost in disciplina. In vse omenjene avtorje ob tej priložnosti tudi lepo pozdravljam tukaj z mano. Začenjamo pa kar s Tomom Staničem. Tomo Stanič je diplomiral na fakulteti za arhitekturo, zaključil tudi magisterski študij kiparstva in pa doktorski študij teoretske psihoanalize pri mentorju profesorju Mladenu Dolarju na filozofski fakulteti. Je avtor knjige Arhitekturni gledalec, ki je izšla pri založbi Studia Humanitatis leta 2010 in pa dela, ki ga bomo danes predstavljali, Podoba in njena zunanjost, ki je izšlo pri založbi Analekta. Podoba in njena zunanjost bi jo lahko v najsplošnejšem smislu uvrstili na področje filozofije oziroma teorije umetnosti, saj v njem avtor učinkovito prepleta predvsem filozofijo, kritično teorijo in psihoanalizo na eni strani in primere iz umetnostne zgodovine, predvsem iz vrhuncev modernizma na drugi strani. Glavni konceptualni problem predstavlja status podobe, za katero se pokaže, da je sama na sebi nedovršena. Vselej v relaciji s sebi lastno zunanjostjo, belo steno, muzejem kot institucijo, pogledom gledalca in tako naprej. Ravno ta nemoč podobe, da bi bila sama na sebi povsem celovita, čeprav se zdi, da je to njena notranja intenca, je tista, ki predstavlja neko neizogibno spodletelost, imanentno sami podobi. Vendar pa te spodletelosti ne smemo razumeti zgolj kot neke pomanjkljivosti, temveč kot točko, ki je za Staniča v umetnosti najbolj intrigantna. Dvojnost podobe in njene zunanjosti, tako na konkretnih primerih umetniških del, ustreza ireduktibilni negativnosti, ki sledeč hegelovski filozofiji prebada vsako polno prisotnost. V delu, ki je polno humorja na eni strani in tudi neke konceptualne strogosti na drugi strani, avtor predstavi svojo teorijo na kontekstu mnogih klasičnih del, predvsem iz obdobja modernizma, in mu na tej točki kar predajem besedo. Hvala. Mogoče samo par točk tako za okvir. Knjiga, torej, kot je že Jernej povedal, se ukvarja s problemom podobe in sicer se umešča v nekakšen dialog podoba in gledalec. Ne? Primeri so sicer iz sveta umetnosti, bom rekel, nekaj modernističnih slik, fotografije, določene instalacije iz sodobne ko bi rekel, sfere umetnosti, ampak misel ne meri toliko na, bi rekel, možnost vizualne umetnosti ali slikarstva danes, ali pa njene politične umetnosti, učinka, politične vsebine ali pa učinka umetniškega, ampak se skuša približati nekemu pojmu podobe in koketira celo s pojmom videza tako nasplošno. Torej, vprašanje je, kaj podoba je, kako nastane in kako deluje. Zanimivo je to, da se marsikaj pojavi v vidnem, pa nima, ne zadobi statusa podobe. So pa druge stvari, ki zadobijo ta status, s tem, da mislim, da niso stvar vidnega. Niso zaradi njihove vizualnosti, bom rekel, podobe. Torej, mislim, da je
prvi korak ta, da se je potrebno ogniti temu, da bi mislili podobo kot podvojitev, kot dvojni, kot nek vizualen ustreznik nečemu zunanjemu, ampak da je tudi ta zunanji referent projekcija same, da je projekcija same podobe. Torej je vektor nekako drugače usmerjen. Zunanjost je, je produkt podobe. Torej podoba ni bledi od blesk ničesa, ne, nekega originala. Osnovna teza je torej ta, da se nekaj upodobi na način, bom rekel, pozitivne vsebine, kakorkoli je problematičen ta izraz, nekaj pa pade, nekaj se pojavi kot zunanjost, pade v drugi red. Torej, podoba je vedno dvoje in nikoli ni podobe brez zunanjosti, to je teza. Zunanjostjo pa mislim nekakšen način pojavljanja. Zunanjost je nekaj, kar bi lahko imenovali, to ni to, ni tukaj, je nek drugi register, drugo prizorišče in se lahko manifestira na različne načine. Bodi si kot, ne vem, nevidnost, nemožnost ali celo spodletelost. Eden od bolj zanimivih primerov, ki me je nekako navedel na to misel, je, je monokrom, torej enobarvna slika, ki, pri kateri bi lahko rekli, da čista razlika ali pa neka radikalna razlika se upade z istostjo, z enakim videzom. In tudi imamo, ne vem, Maljeviča proti Ročenku tukaj, ne, neko ono stranstvo proti to stranstvu, polje kontemplacije proti nekemu objektu, materialu, nememu materialu. Tako da razlika ni vidna, ni stvar vidnosti, ampak je, se umešča nekam drugam, torej izven vidnosti. Ne nazadnje tudi, kako je monokrom podoba, če se karikira celo, eno je slika kot, kot umetniško delo na steni galerije, po drugi strani nek prodajni artefakt. In mislim, da je tudi treba razvezati to mnenje, da podoba vedno nekaj kaže. Mogoče je prvi zaznamek podobe prav ta, da nekaj prikrije, nekaj vzame iz vidnosti, oziroma podoba je nekaj, kar naseli vprašanje ali dvom v neko vizualnost. Mogoče že dovolj to, da se vprašamo, kaj nam skuša ta zadeva povedati, ali sploh, da vzbudi dvom, da nekaj, neka intenca pa je v ozadju. In nadaljni primeri skušajo iti še korak mogoče naprej s tem, da se pogleda, kaj se dogaja z zvočnostjo slike, z dotikom, možnostjo neke taktilnosti, časovnosti, ne vem, Munkov krik znamenit kot krik, neko slika, krik, slika, ki povzroča neko zvočnost, čeprav gre za nemo zvočnost. Torej, nekaj se pretihotapi, se pojavi na platnu, na sliki, na podobi, kar pa bi naj pripadalo drugemu mediju. In delo skuša pokazati oziroma graditi prav na tem, da nevidno, neupodobljivo ali nepredstavljivo se ravno nahaja v vidnem, ampak se ne zgošča, na nek način se ne zgošča v podobi, ampak je raztopljeno v njej. Torej, ne gre za prave negacije, ampak za neke zveste spremljevalke, hrbtno stran tega vidnega je nevidno. Torej, problem nevidnega je natanko to, da se vidi, da se vedno na tak ali drugačen način zazna. Ne nazadnje, če bi nevidno bilo zvesto pojmu, bi verjetno niti ne imeli izraza za nje. Torej, edini modus bivanja vseh teh negacij je njihov zapis v vidnem. Torej, če zaključim misel, slika nekaj naslika, nekaj pa tako rekoč uprizori, nekaj se pojavi na njej, nekaj povzroča. Ne?
In mislim, da izbrani primeri pričajo prav v tej smeri, da je pogosto pomembneje to, kar ni vidno, to, kar je prikrito, odzeto iz vidnosti, ali pa mogoče nemožno, kot pa to, kar nam delo ponudi v videnje. Mogoče to je iz moje strani. Hvala. Okay, hvala, Tomo. Kar drvimo naprej, in sicer k delu Mojce Puncer. Da najprej nakratko predstavim avtorco. Mojca Puncer je docentka za filozofijo na Univerzi v Mariboru, sodelavka oddelka za likovno umetnost pedagoške fakultete Maribor in oddelka za likovno umetnost pedagoške fakultete Maribor in oddelka za umetnostno zgodovino filozofske fakultete Maribor in fakultete za dizajn v Ljubljani. Deluje tudi kot pedagoginja v kulturi, kritičarka, recenzentka, neodvisna kuratorka in publicistka. Področje njenega raziskovanja pokrivajo široko polje teorije umetnosti, vse od filozofije umetnosti, estetike, politične teorije in sodobne umetnostne zgodovine. Je avtorica knjige Sodobna umetnost in estetika iz leta 2010 in knjige, ki jo bo predstavila danes z naslovom Med prostori umetnosti, ki je izšla pri založbi Sofija zelo pred kratkim. V delu Med prostori umetnosti se avtorica, podobno kot Tomo Stanič, ukvarja z odnosom umetniškega dela do njegove zunanjosti, torej z umetnostjo v javnem in socialnem prostoru, družbeno angažirano umetnostjo in odnosom med umetnostjo in novimi tehnologijami. Zunanjost umetnosti pa moramo v kontekstu njenega dela razumeti na bolj konkreten način v večjih smislih. Njena knjiga je namreč rezultat raziskav umetnostnih dogajanj na Slovenskem v zadnjem desetletju, v času postsocializma in posttranzicije. Avtorico zanimajo prostori, v katerih se umetnost pojavlja, pomen konteksta za ustroj sodobnega umetniškega dela in tudi povraten vpliv, ki ga ima umetnost na konkretno okolje, v katerem je nastala in kateremu je namenjena. Tovrsten pristop omogoča, da skozi umetnost samo mislimo sedanjost, ki, kot pravi avtorica, pomeni veliko več kot le minljivo in izmuzljivo sedanjost, ampak neko konkretno sedanjost, ki jo zaznamuje specifična družbeno-politična konstelacija, zaznamovana s pojavom globalizacije, širjenjem asinhrone časovnosti, neoliberalno paradigmo, večanjem družbene neenakosti ter z rastočim poljem informacijsko-komunikacijskih tehnologij. Tako da ja, toliko za uvod in kar predajam besedo Mojci Puncer. Hvala lepa. Lep pozdrav še z moje strani. Moja nova knjiga se ukvarja z obsežnim razmahom medprostorov, tako imenovanih hibridnih območij, ki so poseljena z izjemno heterogenimi objekti in pojavi na razširjenem področju likovne oziroma vizualne umetnosti. Hibridno, kompleksno območje predstavlja za teoretsko refleksijo poseben izziv, ker se kaže na ravni metodologije, tako da uvodni del v bistvu namenim tej metodološki razpravi. Nek pomemben moment, ki ga velja tukaj omeniti, je svoje vrstna kriza umetnostne zgodovine ob soočenju s to vrstno umetniško prakso. Namreč ta kriza je posledica pozitivizma in formalizma torej v humanističnih raziskavah, zato je še toliko bolj pomembno poleg interdisciplinarnosti transdisciplinarno raziskovanje, torej imamo tudi moment na terminološkem nivoju, torej ta trans zaznamuje razdor hierarhij recimo med umetnostjo in znanostjo. Nekateri avtori uporabljajo ta dva pojma sinonimno, gre pa predvsem za poudarek na skupnem integriranem znanju. Večina avtorjev pa uporablja izraz transdisciplinarnost, torej kot združevanje različnih področij, ki torej podirajo medsebojne tradicionalno ustaljene meje. To je nek ta metodološki moment, ki se mi ga zdi uvodoma pomembno omeniti. Sicer pa potem nadaljujem torej v prvem poglavju s tako imenovanimi hibridnimi prostori umetnosti, kjer se skoncentriram predvsem torej na prostor kot družbeno kategorijo.
In nadaljujem v drugem poglavju z umestnimi prostori umetniške instalacije. Instalacija je torej neka umetniška forma, ki je izjemno prisotna, pojavlja se že od zgodnjega 20. stoletja v oblikah tako imenovanih protoinstalacij, s konceptualnim obratom v 60. letih pa se resnično razmakne, postane tudi glasnik tako imenovane institucionalne kritike in ne nazadnje odmeva torej tudi v slovenskem prostoru. Instalacija torej se pojavlja v različnih formatih, v vseh primerih je pa zelo pomembna torej pozicija gledalca, govorimo lahko o tako imenovanih različnih modelih subjektivitete, k čemer se povrnemo v nadaljevanju. Sama se v tem poglavju posebej osredotočim na primer zvočnih instalacij, ki so izjemno zanimive oblike, jim je pa nekako, se mi zdi, namenjeno manj prostora v smislu neke kritiške, torej analitične interpretacije. Jaz izberem dva primera in sicer delo likovnega umetnika in slikarja Ota Rimeleta in pa fotografa Matije Brumna. Medtem, ko me v nadaljevanju potem zanima predvsem vprašljiv, bom rekla, potencial instalacije kot nek model družbeno-politične aktivacije. Potem nadaljujem v tretjem poglavju imenovanem prizorišča videa, podoba, telo, performativnost, če ga nekoliko skrajšam, kjer me torej zanima nadgradnja vprašanja umetniške instalacije, torej z vidika te utelešene subjektivitete. Zanima me torej znotraj likovne umetnosti tisti likovni izraz, ki se še posebej povezuje s performativnostjo, torej kot nečem izmuzljivim, afektivnim, se pravi kot dvema neločljivima kategorijama, ki torej udejanjata uprizarjajoče se telo. Tukaj bi posebej izpostavila delo Noemi Weberič-Levovnik, ki vpeljuje tudi recimo občutljive teme v smislu družbenega spola, skratka, lahko bi rekla, ne, določene feministične perspektive. Tukaj bi omenila še v bistvu učinkovitost oziroma dobrodošlost koncepta novega performansa, ki ga predlaga Blaž Lukan. Se mi zdi, da gre zelo dobro z roko v roki, torej s tem stanjem sodobnosti, umestnosti prostorov, tudi ta performativnost, torej se, tako kot vse drugo v umetnosti, meša ne le med sebojno, torej različna področja med sabo, ampak torej tudi zunaj umetniškimi območji ekonomije, politike, znanosti in tako naprej. V naslednjem poglavju, to je peto poglavje, se ukvarjam z novimi prostori uprizarjanja, ki posežejo na področje breztežnosti. Namreč zanima me tako imenovana postgravitacijska umetnost Dragana Živadinova, Dunje Zupančič in Mihe Turšiča. Gre za fascinanten 50-letni projekt, zajet v časovnico 1995-2045, ki ima za ambicijo torej vzpostaviti umetniške satelite torej v pogojih breztežnosti. Skratka, lahko najdemo še en vidik torej med prostorov in širjenja umetnosti torej na različne osupljive teritorije. V petem poglavju se ukvarjam s participatorno umetnostjo na Slovenskem, torej gre za postopke participativnosti, družbene naravnanosti. Tukaj me zanima predvsem delo Marjetice Potrč, potem Apolonije Šušteršič, kulturno-umetniškega društva Obrat, in pa Društva likovnih umetnikov Celje oziroma posameznikov iz tega kroga Andreja Đakošić, Simona Macuha ter Estele Žutić in Žila Duvivjeja.
Pri obravnavi njihovih projektov mi je bila posebna inspiracija delo Jacquesa Rancièrea, njegova rehabilitacija estetike kot svoje vrstne filozofije aesthesisa. Torej Rancière namesto o modernizmu, postmodernizmu, sodobnosti govori raje o tako imenovanem estetskem režimu umetnosti, kjer postavlja v bistvu kompleksno razmerje med avtonomijo umetniškega dela in preseganjem torej umetnosti in družbenega življenja. Poleg tega pa želim v tem poglavju torej tudi nekako ovrednotiti dediščino zgodovinske avantgarde, recimo prispevkov situacionizma, ki pomagajo reflektirati torej te sodobne, participativno naravnane umetniške prakse. Odpirajo recimo vprašanja zelenega, socialnega urbanizma, skupnostne umetnosti kot nove utopije in podobno. In če grem še zdaj k šestemu, zadnjemu poglavju, se slednjič posvetim vprašanju kritike oziroma neke kritiške refleksije participativne umetnosti. Tukaj mi je še zlasti primer torej, delovanje torej že omenjenih umetnikov iz Društva likovnih umetnikov Celje. Stojim na stališču, da to vrstnih umetniških praks ni mogoče ovrednotiti ustrezno zgolj s formalno estetskimi orodji in da je potrebno torej neko širše transdisciplinarno torej, ali pa celo postdisciplinarno pristopanje k to vrstnim praksam. Konkretno, če pogledamo to prakso v Celju, torej Društvo likovnih umetnikov izvaja urbani festival Vstop prost že skoraj da 20 let, sodeluje pri različnih iniciativah v mestu, skratka je ta transdisciplinarnost povezana torej z aktivizmom, različnimi iniciativami in podobno. Spet mi je tukaj v bistvu v podporo že omenjena rehabilitacija estetike Jacquesa Rancièrea in pa afirmacija te njegove geste znotraj kritiškega diskurza Claire Bishop. In če za zaključek omenim samo še nek svoj sklepni pogled, smatram, da so torej te transdisciplinarne ali pa celo transdisciplinarne metode torej v vzponu, da so potrebne. Namreč pred sabo imamo izjemno bogato območje med umetnostjo in družbeno stvarnostjo, ki se recimo z vprašanji, kot so meje participacije, potem nova javna umetnost, dejansko ukvarjajo z nekimi temeljnimi vprašanji sodobne družbe, se pravi svobode, odprtosti, dostopnosti, participativnosti, skratka demokracije, torej temeljnimi političnimi vprašanji sodobne družbe. Hvala. Hvala lepa. Mi pa kar nadaljujemo k predstavitvi naslednjega dela in sicer k delu Tomislava Vigneviča z naslovom Besede o podobah. Tomislav Vignevič je umetnostni zgodovinar in likovni kritik. Bil je aktiven v številnih umetniških institucijah kot vodja, kot kustos. Leta 1994 je magistriral, leta 2004 je pri založbi in pravzaprav sem pozabil še povedati, da je leta 2000 tudi doktoriral na Institutu Studiorum Humanitatis. Leta 2004 je išlo njegovo prva monografija z naslovom Trije redovi sveta, upodobitve treh redov in stanov na prehodu v novi vek. Leta 2007 je pa išla njegova druga monografija z naslovom Ples smrti. Tokrat pa torej predstavljamo tretjo monografijo z naslovom Besede o podobah, ki je letos izšla pri založbi Studia Humanitatis. To delo je pravzaprav izbor razprav o sodobni slovenski likovni umetnosti, ki jih je avtor napisal med leti 2001 in 2016 in tako predstavlja prerez tako dela sodobne likovne umetnosti, kot tudi razvoja avtorjevega razmišljanja skozi to obdobje. Tomislav Vignevič že v izhodiščnem eseju z naslovom Slika, medij, vizualnost
predstavi enega izmed osnovnih izzivov, s katerim je soočen sodoben diskurs o umetnosti. Danes namreč živimo v svetu, v katerem smo dobesedno bombardirani s podobami, ki pa imajo zgolj hipno zmožnost, da osredotočijo pozornost uporabnika nase. Zdi se, da množična kultura in mediji ustvarjajo podobe, ki le še prikrivajo odsotnost nanašanja na realnost in da je edina njihova funkcija vabilo k porabi. Se pravi, ta prelom, ki ga avtor v izhodišču opiše, povratno vpliva tudi na samo umetnost in na diskurs o umetnosti, saj se zdi, da recimo slikarstvo ni več nek primaren medij podobe, ampak postaja samo eden izmed medijev, v katerem se podoba kot nek prevladujoč način izražanja v neki sodobni tehnološki družbi tudi izraža. Skratka, ta kriza podobe v sedanjem času je izhodišče dela Tomislava Vigneviča, ki pa gre potem seveda v tudi različne smeri, predstavlja delo številnih slovenskih ustvarjalcev iz obdobja zadnjih let in mu na tem mestu seveda kar predajam besedo. Hvala za to predstavitev. Torej, moja knjiga Besede o podobah je osredotočena na nek osnovni problem, ki se je v umetnostni zgodovini in teoriji in refleksiji sodobne umetnosti pojavil nekje ob koncu 20. stoletja, in sicer je ta obrat v umetnostni zgodovini in teoriji likovne umetnosti povezan s tako imenovanim vizualnim obratom v sodobnih humanističnih vedah. Namreč z pojavom, da se tako družba sama vedno bolj koncentrira na vizualnost in na podobe, kot tudi to, da se posledično humanistične refleksije in humanistične znanosti vedno pogosteje obravnavajo prav ta obrat, visual turn, kot se temu reče, v sodobnosti, ko smo soočeni z številnimi mediji, številnimi podobami, nepredstavljivimi, dosedaj nepredstavljivimi množicami podob, kar seveda ima svoj odziv na področju likovne umetnosti. No, in prav ta odziv likovne umetnosti, slikarstva, kiparstva, instalacij, je tista komponenta, ki jo najpogosteje obravnavam v razpravah v tej svoji knjigi. Gre za objavljenih 19 razprav od leta 1997 pa do 2016. In kot rečeno, ta rdeča nit vseh teh obravnav različnih avtorjev, od Gabriela Stupice in Marija Pregla, pa do Žige Kariža, Zore Stančič in mlajših umetnikov, je prav ta problematika vizualnosti, ki so jo v svojih teoretskih izhodiščih, svojih teoretskih delih najtemeljiteje opredelili avtori in raziskovalci, kot so Hans Belting, Tom Mitchell, Horst Bredekamp in ostali teoretiki sodobne vizualne likovne umetnosti. Tako da je ta moja knjiga seveda po mojem mnenju predvsem prispevek k tovrstni obravnavi, k obravnavi likovne umetnosti, sodobne likovne umetnosti v kontekstu, v okviru sodobnih, recimo temu sodobne medijske pokrajine, kjer je, kot je bilo že rečeno, slikarstvo denimo samo ena izmed zvrsti, ki nekako vizualizira ta naš povsem nov, do zdaj nepredstavljiv odnos do vizualne sfere. Toliko bi jaz smel zapovedati, no, kot rečeno, gre za 19 razprav, od leta, ki so že šle od leta, in sicer od leta 1997, in upam, da bodo bralci našli marsikaj zanimivega v tem delu. Hvala. Hvala tudi vam. Nadaljujemo z predstavitvijo naslednje knjige, katere avtor je Andrej Pezelj, ki je
leta 2003 diplomiral na oddelku za slikarstvo na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje v Ljubljani. Po končanem študiju se je preselil v Pariz, kjer je diplomiral na oddelku Art Plastik Univerze 8 Paris 8 Saint-Denis. Vrnil se je v Slovenijo in leta 2016 doktoriral na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani, smer sociologija kulture. Predava na Akademiji umetnosti Univerze v Novi Gorici in na Šoli za kuratorske prakse in kritiško pisanje v Ljubljani. Med drugim je bil aktiven tudi kot organizator dogodkov na Metelko 2 in kot avtor oddaj in kritik na radiju Študent. Pezljevo delo Umetnost in disciplina, ki je izšlo pri založbi CF, je natančna, stroga in empirična, a obenem tudi zelo zabavna in iskriva zgodovinska študija. Za razliko od vseh ostalih današnjih predstavljenih del, predmet njegovega dela ni sodobna umetnost ali pa umetnost 20. stoletja. Pezelj namreč analizira umetnost, umetniški diskurs in kontekst umetniškega poklica v tako imenovani klasični dobi, torej predvsem v 17. in 18. stoletju v kontekstu francoske monarhije. Toda kljub temu, da gre za zgodovinsko študijo, delo posredno govori tudi o naši sedanjosti, oziroma je z njo, če tudi ta današnja sedanjost ni neposredno omenjena, v nekem neposrednem dialogu. Kar namreč najbolj preseneti je, da Pezelj zariše podobo umetnosti, ki se zdi povsem v nasprotju z danes pogostokrat prevladujočo predstavo o umetnosti kot o povsem svobodnem, kreativnem in kritičnem poklicu, ki je neodvisen od oblastnih vplivov in z njimi celo v nekem nasprotju. Pezelj tako delo začne s provokativno primerjavo med podobo umetnika in podobo vojaka. Kot recimo podobo vojaka opiše Foucault, pravi, da je v drugi polovici 18. stoletja postal vojak nekaj, kar se izdeluje, nekdo, čigar gibi morajo biti premišljeni do največjih podrobnosti in čigar telo mora biti v celoti kontrolirano. Pezelj pravi, podobno zgodbo lahko opazimo tudi pri umetnikih. Od druge polovice 17. stoletja je umetnik enako kot vojak nekaj, kar je treba izdelati. Predlagam, da na tej točki kar prepustimo besedo avtorju, da nam več pove o temu zgodovinskemu procesu, vseh zasukih in vsem ostalem, kar se dogaja z discipliniranjem umetnosti v tem obdobju. Hvala. Ma, v bistvu jaz ne verjam, da imam dovolj časa, da bi zdaj to v detalje opisal, ampak zato bom zelo kratko. Jaz, ko sem začel raziskovati za doktorat, sem mislil, da bom nekako se osredotočil na umetnost avantgarde in recimo konec 19. stoletja. In en čas sem to raziskoval, veliko sem bral Bourdieua in Rancière-ja, ampak po enem času se mi je zdelo, da se ta dva avtorja, pa še drugi podobni avtori, ki se temeljijo večinoma na marksizmu, da se vedno zapletejo v ta nekak razredni boj in da na koncu vedno morajo nekako priznati in reči, da je umetnina ali pa umetniško delo nekaj neizrecljivega, nekaj, kar se ne more pač konkretno opisati. In v tem času sem jaz, Bourdieu je nekje rekel, da pač se zato ne da umetnost kritizirati kot v bloku, se pravi popolnoma, da enostavno izgleda kot da bi humanizem sam sebi odrezal nogo. In jaz sem v tem času tudi delal kritike za radio Študent in sem imel en tako grozen pristop, zdaj mi je malo sram, sem rekel, da bom razstave kar analiziral a priori pač isključno v negativnem kontekstu in da vidim, kaj se bo zgodilo. In zgodilo se je točno to, kar je Bourdieu rekel, da se mora zgoditi, se pravi, da sem jaz bil nekak diskreditiran in me niso več jemali resno. In pol sem se jaz sprašal, zakaj ni možno nekak priti v jedro te sodobne umetnosti, da vedno ostaja nekak ali probleme med razredi ali pa med elitami in tistimi, ki niso elita. In v tem času sem bral Nadzorovanje in kaznovanje od Foucaulta in sem si rekel, da bi bilo lahko zanimivo, da se v bistvu ista ta stvar, ki jo je Foucault naredil za zapor, naredi enostavno za slikarstvo. Ne?
In to je bilo lahko reči, ampak veliko bolj komplicirano za narediti. In v bistvu pol sem pač nekak 5 let probal to delati in rezultat je ta knjiga. In vmes se je pač saj meni je postavilo jasno, da so slikari bili, ko se je država začela v začetku 17. stoletja resno konstruirati, zelo konkretno, da so bili kot marsikatera druga skupina mladih ljudi trenirani, da so šli skozi določen drill in da so v bistvu skozi ves ta drill so jim govorili pač, da je osnova tega drila njihova kreativnost. Se pravi, bolj so bili disciplinirani, bolj so verjeli svojo kreativnost. Raziskal sem neke karakteristike teh inštitucij, kot so akademija, ki v bistvu nekak, zato je Foucault razložen, jaz sem uporabil njegov koncept pastoralne oblasti, te inštitucije se vedno nekak natripajo na problematične subjekte, ker so ti problematični subjekti najbolj korisni za discipliniranje. In dejansko so tudi na akademiji najbolj problematični študenti ponavadi po enem času dobili nagrade in so bili poslani v Rim. In nekako to traja, ta drill traja do 18. stoletja in se pol nadaljuje, samo da se v 18. stoletju zgodi določeno odpiranje, ker zaradi nekih značilnosti 18. stoletja, katere tu ne morem opisati, da enostavno ni več nekih strahov in se lahko v študenta slikarstva, lahko mu se več verjame in se počasi nekak bolj inzistira na njegovi svobodi. Verjame učitelj, da ga ne more več pokvariti in zato mu pustijo neko kao večjo svobodo, ampak v bistvu mislim, da se ta svoboda vedno zmanjšuje in da je danes celo manjša kot v 17. stoletju, ne glede na to, da umetniški krogi danes figurirajo kot neke te krogi, ki premikajo neke meje. Ne vem, koliko premikajo, ampak to jaz pač niti ne bom sodil. Tako, toliko od mene. Okay. Hvala. Torej, bližamo se počasi zaključku. Moramo zaključiti, ker je potem neposredni prenos za radio. Mislim, da smo nekako prikazali neke fragmente oziroma vsaj neke osnovne intence zdaj teh 4 omenjenih knjig. Format je bil bistveno prekratek, tu gre za strokovne, resne knjige, ki so, vsaj kolikor sem jaz utegnil preveriti, zelo zanimive in vredne branja in predlagam, da seveda jim posvetite več časa, kot smo jim lahko mi tukaj zdaj na tamle odru. In vse te 4 knjige, kot seveda tudi množica ostalih, so dostopni tukaj na stojnici kooperative THD. Tako da hvala lepa, toliko z naše strani.